Tako kot v prejšnji nalogi, moramo tudi tukaj zapisati lastnosti zaporedja, ki je dano splošnim členom n kvadrat minus 4n. Dajmo si za začetek zapisati prvih 5 členov tega zaporedja. Se pravi, v naše zaporedje bomo namesto n zdaj vnašali 1, 2, 3, 4 in 5. Se pravi, če damo enko noter, dobimo 1 minus 4, kar je minus 3. Če damo dvojko, dobimo 4 minus 8. Se pravi, to je minus 4. Če damo trojko, dobimo 9 minus 12, kar je minus 3. Če damo šterko, imamo 16 minus 16, kar je nič. In če damo petko, dobimo 25 minus 4 krat 5, kar je pa 5, ker to je pa 20. Tako da dajmo si zdaj te člene vrisati v en graf zaporedja. Lahko vidimo, da dobimo takole. Najprej zaporedje pade. Iz minus 3 gremo na minus 4, potem tretji člen narašča in potem vsak naslednji člen narašča. Če bi zdaj tukaj vpisal 50. člen tega zaporedja, bi videl, da je to 2300. Se pravi, lahko rečemo, da tole zaporedje pada in narašča hkrati, ampak to pomeni, da ni naraščajoče in ni niti padajoče. Ker zaporedje ne more biti oboje naenkrat, zato ne moramo določiti niti padanja, niti naraščanja. Videli smo tudi, da ni navzgor omejeno, ker smo dali recimo noter vrednost 50 in smo ugotovili, da bi 50. člen bil 2300. Se pravi, tudi zgornja meja tukaj ne obstaja. Imamo pa eno spodnjo mejo in to je tale minus 4. Se pravi, to je najnižja vrednost v našem zaporedju. Zato lahko testiramo oziroma preverimo, ali je to zaporedje res omejeno pri m, spodnja meja je minus 4. To bomo preverili tako, da bomo zapisali an je večje od m. Se pravi, vsak člen mora biti večji od tele spodnje meje. An v našem primeru je n kvadrat minus 4n je večje ali enako minus 4. Tole štirko nesem na drugo stran. Dobim plus 4, kar je na desni, dobim pa nič. No in zdaj, če bom jaz v tole kvadratno funkcijo oziroma v tale kvadratni zapis vstavljal naravna števila 1, 2, 3, 4, 5 in tako naprej, bom vedno bom na levi strani dobil vrednost, ki bo večja oziroma enaka nič. To lahko tudi sami probate. No in ker to drži, ker lahko rečemo, ja, ta enakost oziroma ta neenakost bo vedno držala, vedno bo na levi strani večja vrednost od nič, zato lahko rečemo, da je zaporedje res navzdol omejeno pri minus 4. No, rekli pa smo, da ni niti naraščajoče, niti padajoče in ni niti navzgor omejeno.